tujega nočemo, svojega ne damo, bi lahko na kratko strnili stališče zaposlenih v Luki do ene od idej, ki je zrasla v glavi ministra Petra Gašperšiča in ki predvideva odprodajo večinskega deleža pristanišča. Če bi čez karikiral, bi rekel, če mi zmanjka meni bencina v avto, mi jaz prodal avto, dam kupu bencin. To ni dobene logike ni v tem. In s tem se ni zaigrati. Država mora narediti to infrastrukturo, ker drugače si ta država ne zasluži tega imena, da je sploh država. Dobra podjetja in predvsem pa strateška podjetja moramo zadržati v naših rokah, morajo ostati slovenska, ker to so gradili naši ljudje, infrastrukturo je v Luki so gradili ljudje, ni gradila država. In se mi ne zdi fair, da se potem to prodaja, da prodaje nekdo, ki to ni izgradil. Ne? Do stališč ministra Gašperšiča je kritičen tudi Bruno Korelič, ki je v 80. in 90. letih vodil Koprsko Luko. Take in podobne ideje so skregane z globalnimi interesi slovenskega gospodarstva in strategijo razvoja Slovenije. Ne? Prodaja tisto najboljše, kar v bistvu funkcionira in ki se da tržiti na svetovnih trgih, zato da bi zgradili 27 km železniške tira, je popolna neumnost. Korelič obenem razkriva, da so v preteklosti imeli v žepu že več, veliko boljših ponudb, ki pa jih slovenska politika ni znala izkoristiti. Od konkretno nemškega Siemensa, pa avstrijskega finančnega ministrstva, pa italijanske banke Unicredit, seveda vsi so zahtevali koncesijski način izgradnje tega tira na neko obdobje 20 let. Ni pa bilo govora o lastniškem vstopu v samo Luko, še pravi Korelič. Na to temo, ki na obali le malo koga pušča ravnodušnega, se je danes odzval tudi predsednik vlade. Kakršnokoli vprašanje prodaje deleža v Luki Koper je pravzaprav vprašanje, ki ga bomo reševali v okviru strategije upravljanja državnih naložb. In če se je to pojavilo kot eno od misli, kot idej v tem procesu, je to treba vzeti samo kot eno od možnih idej. O katerih pa bo zadnjo besedo imel parlament, poudarja Cerar. Do takrat pa Luki, slovenskim železnicam in še komu, tako kot zadnjih 20 let, preostane čakanje.